Muca copatarica. V mali vasi so majhne hiške in v vsaki hiši so otroci. V pisanih srajčkah so in obuti v rdeče in modre copatke. V tej vasi je lep red. Vse hiše v vasi so bele, vse strehe na hišah so rdeče, vsa okna imajo zelena polkna, dvorišča pa so pometena in cesta je gladka. Vse je v najlepšem redu, le otroci so neredni. Zvečer, preden ležejo spat, nikoli ne pospravijo copatk za seboj. Drugo jutro jih iščejo pod mizo, za pečjo, na stopnicah, na vozičku, med drbmi, v žepu očetove suknje in po dolgem iskanju najdejo eno copato v kuhinji, drugo pa v sobi. Neko jutro pa, ko so že v vseh hišah v mali vasi kuhali zajtrk in so se otroci zbujali, je Janezek zaman iskal svoje copate. Mama, kje so moji copati? Je vprašal. Če jih nisi zvečer pospravil, ti jih je odnesla Muca copatarica, je odgovorila mama. Mama, kje so moji copati? Je zaklicala Špelca v sosednji hiši. Če jih nisi zvečer pospravila, jih je odnesla Muca, je rekla mama. Mama, kje so moji copati? Je vprašal Tine v tretji hiši. Muca ti jih je odnesla, ker jih nikoli ne pospraviš, mu je odgovorila mama. Mama, kje so moji copati? Je vprašala Tonka in mama ji je odgovorila. Muca jih je odnesla. V vsej vasi je dišalo po sladki kavi in otroci so bili lačni. Kar bosi so posedli k mizi. Napili so se tople kave, potem pa je Janezek stopil na prag in zaklical preko ceste. Špelca, pridi k meni! Špelca je takoj pritekla na prag in rekla. Rada bi prišla k tebi, a ne morem. Muca mi je odnesla copate. Pridi ti k meni. Ne morem, je rekel Janezek, Muca mi je odnesla copate. Tine, sta zaklicala Janezek in Špelca, pridi k nama. Tine je pritekel na prag in odgovoril. Muca mi je odnesla copate. Še Tonka je prišla na hišni prag. Tudi njej je Muca odnesla copate. V vseh hišah so odpirali vrata in vsi otroci so prišli bosi na prag. Muca mi je odnesla copate, so klicali. Prestopali so se z noge na nogo, ker jih je zeblo. Potem pa je posijalo sonce in otrokom je postalo toplo. Bosi in v pisanih srajčkah so prišli na cesto. Spraševali so se, kam je odnesla Muca naše copate. Poiščimo Muckin dom, je rekel Jurček in so šli. Zavili so s ceste in hodili po rosni travi. Prišli so do gozda in so šli kar naprej. Hodili so po mahu, poslušali so ptičje petje in prepogibali grmičke, da bi našli Mucin dom. Sredi gozda so našli belo hišico z rdečo streho. Okna so bila polna rož, na vratih pa je bil napis. Muca copatarica. Muca je otroke slišala in jim je odprla vrata. Ljubi otroci, kaj bi radi? Copate, so prosili otroci. Vse je povabila v hiško. V hiški so bile police in na policah modri in rdeči copatki. Kakšen red je bil v hiški. Otroci so umolknili. Vsak naj vzame svoje copate, je rekla Muca.
To pa ni bilo lahko. Copatki so bili očiščeni in zakrpani, vsi potrgani gumbi so bili zopet prišiti. Otroci so jih komaj prepoznali. Bobek, najmlajši med otroki, pa svojih copatk ni našel. Vsi otroci so bili že obuti, ko jih je on še vedno iskal. Če copatk ne najdeš, boš moral bos domov, mu je rekla muca copatarica. Bobka je zeblo v noge in na jok mu je šlo. Njegovi copatki so bili raztrgani, na polici pa ni bilo raztrganih copatk. Otroci so že odhajali iz hiške in Bobka je vedno bolj zeblo. Muca copatarica pa mu je odgovorila: Bos bo šel domov. Prehladil se bom, je rekel Bobek in muci se je zasmilil. Najbolj nereden si, a si najmlajši in bi se nemara res prehladil, če boš hodil bos, mu je rekla in mu prinesla copatke. Bili so zakrpani in čisti. Spremila ga je do vrat. Ko bo padel sneg, ti sešijem nove copate, mu je obljubila. To so slišali tudi drugi otroci. Vsi so se obrnili in prosili: Meni tudi, meni tudi. Muca copatarica jim je pomahala in rekla: Tudi vam jih sešijem. Zaprla je hiško in gledala skozi okno, kako so otroci v pisanih srajčkah in v rdečih in modrih copatkah hiteli domov. Zadnji je tekel Bobek. Bobku sešijem najtoplejše copatke, takšne preko gležnjev. Janezu sešijem takšne, da jih bo lahko nosil tudi k telovadbi. Špilčini copatki bodo lepi kot mamini. Tonki pa sešijem copatke s cofi in drugim otrokom, vsakemu otroku, kot si jih je sam najbolj želi. Tako bom vsem ustregla, je premišljevala muca copatarica, ko je gledala za njimi. Potem je zaprla okno in zaspala. Danes sneži in muca copatarica šiva copatke za otroke iz male vasi. Z zajčjo kožo jih bo podložila, da bodo toplejši. Kdo ve, ali jih bodo otroci pospravili, preden bodo šli spat. Obuti maček. Živeli so 3 bratje, ki jim je oče zapustil majhno kmetijo z mlinom. Starejši brat, pameten, a ne preveč lepega značaja, si vzame mlin, drugi brat si vzame ves denar, za tretjega pa ne ostane nič, razen ubogega mačka. Najmlajši brat je žalosten in potrt, ko pa ga maček ugovori, kakšno presenečenje. Mladi mož mora obljubiti, da bo ravnal natanko tako, kot mu bo svetoval maček. Njuna pot do sreče je odprta, obljubi maček. Seveda se začne maček takoj prilizovati kralju in njegovi hčerki, mladi princesi. Čeprav se mladenič noče odreči plenu, ki sta ga z mačkom skupaj nalovila, je maček trdno odločen in hiter. Kralj namreč mora dobiti darila s strani njegove visokosti, gospoda grofa iz slavne graščine. Kot se zdaj glasi izmišljeno ime mladega moža. Nekega dne, ko kralj že dobro pozna mačka, je kraljeva družina s kočijo na sprehodu po okolici. Mladi mož se kopa, ko maček začne vpiti: Na pomoč, tatovi, tatovi!
Kralj podari golemu mladeniču prekrasna oblačila in ga povabi k sebi v kočijo. Princesa in mladenič se v hipu zaljubita. Maček dirja pred kočijo in vse delavce na poljih poprosi, naj na vprašanja, čigava so polja in travniki, odgovorijo: To so polja našega dobrega grofa iz slavne graščine. Vendar pa brez težav ne gre. Lastnik vseh posesti, vključno s prelepim gradom, je strašni velikan, ki zna tudi čarati. Maček ga ponižno prosi, naj mu pokaže svojo moč, in velikan se spremeni v leva. Potem pa ga prebrisani maček prosi, naj se spremeni v miško, kar velikan tudi nemudoma stori, in maček, hop, ga pohrusta. Prav tedaj pa se v grad pripelje kralj. Ves navdušen ponudi mladeniču mlado princeso za ženo. In tako sta živela do konca srečnih dni. Trije prašički. Nekoč je živela stara svinja, ki je imela 3 prašičke. Bila je zelo revna, le težko jih je preživljala, zato jih je nekega dne poklicala k sebi in jim rekla: Ljubi prašički, dovolj ste veliki, pojdite po svetu in si postavite svoj dom. Glejte, da bo varen in trden, kajti mlademu prašičku se lahko primeri marsikaj. Ne bojte se dela, poslušajte pamet, pa vam bo vse prav dobro šlo. Tako so prašički odšli po svetu, vsak po svoje srečo iskat. Prvi je šel in srečal moža, ki je nosil slamo. Lepo te prosim, dobri mož, daj mi to slamo, je rekel prašiček. Rad bi si postavil hišico. Mož jo je dal in prašiček si je res postavil hišico iz slame. Zlezel je vanjo, si malo oddahnil, takrat pa je na vrata potrkal volk. Prašiček, prašiček, le hitro odpri. O ne, ne bom. Mi v vsaki ščetinici tenko zveni, da volku ni dobro pogledati v oči. Volk je bil hud, od jeze bom pihnil in hiško odpihnil, še preden prešteješ do 3, je rekel in res. Od jeze je pihnil in hiško odpihnil in je pojedel prašička. Drugi prašiček je šel in srečal moža, ki je nosil šibje. Lepo te prosim, dobri mož, daj mu to šibje, je rekel prašiček. Rad bi si postavil hišico. Mož ga je dal in prašiček si je res postavil hišico iz šibja. Zlezel je vanjo, si malo oddahnil, takrat pa je na vrata potrkal kdo drug kot volk. Prašiček, prašiček, le hitro odpri. O ne, ne bom. Mi v vsaki ščetinci tenko zveni, da volku ni dobro pogledati v oči. Volk je bil hud, od jeze bom pihnil in hiško odpihnil, še preden prešteješ do 3, je rekel in res. Od jeze je pihnil in hiško odpihnil in pojedel prašička. Tretji prašiček je šel in srečal moža, ki je vozil opeko. Lepo te prosim, dobri mož, daj mi to opeko, je rekel prašiček. Rad bi si postavil hišico. Mož jo je dal in prašiček si je res sezidal hišo iz opeke. Zlezel je vanjo, si malo oddahnil, a že je pred vrati zopet stal volk. Prašiček, prašiček, le hitro odpri. O ne, ne, ne bom. Mi v vsaki ščetinci tenko zveni, da volku ni dobro pogledati v oči. Volk je bil hud,
Od jeze bom pihnil in hiško odpihnil, še preden prešteješ do 3. In volk je pihal in puhal in pihal in puhal, zaman. Hiša je stala, ni se podrla, ni se zatresla, ni se odprla. Volk bil je hud, dobro je rekel, če me ti ne spusti v hiško, si pa sam poiščem pot, te že najdem, te že ujamem. Oho, volku, ne uideš kar tako. In je sklenil, da se do prašička prerine skozi dimnik. Splezal je na streho, a prašiček je hitro uganil, kaj bi volk rad. Zato je brž podkuril, nad ogenj je postavil največji lonec in v njem zavrel vodo. Volk se je spustil skozi dimnik in padel naravnost v lonec. Tam se je skuhal in prašičku se ga ni bilo treba več bati. Zdaj je imel mir pred njim. Po tistem je naš prašiček živel srečno in brez skrbi. In kdo ve, morda njegova hiša še danes kje stoji. Za 9 gorami stara hišica stoji, ki nekoč jo je nek prašiček zidal je vsaj mesec dni. Stene so še vedno trdne, tudi streha je še cela, a pred hišo oče Pujsek 3 sinovom družbo dela. Tudi oni bodo zrasli in prav kmalu šli v svet. In tako ta naša zgodba se ponavlja spet in spet. Eden si bo hišo zidal, drugi spal bo kar v travi. Vsak po svoje išče srečo, vsak po svoje dom postavi.